Mariborska občina iz mehanizma celostnih teritorijalnih naložb pričakuje slabih 18 milijonov sredstev, ki jih bodo porabili za predvidoma 16 projektov. Ti bodo v mestu obsegali tako obnovitev zelenih površin, kot tudi degradiranih območij. Kljub temu bi nekatere projekte izvajali prednostno. No, to je obnova starega mestnega jedra, degradiranega območja, katerega smo že začeli pred leti, zdaj bi ga želeli pač v okviru teh naložbe CTN TUS dokončati. In tu so predvidene obnova vojašniškega trga z obnovo kulturno-zgodovinskega spomenika Sodni stolp in pa enega objekta, ki je tudi že 40 let propada in bi tam umestili vinogradniški muzej. Potem pa še seveda Koroško cesto, ki je nujno potrebno, da se uredi tudi kanalizacijsko in prometno. In pa nabrežje reke Drave, ki je tudi, imamo že gradbeno dovoljenje in bo naslednje leto poteklo in bi bilo ga nujno začeti, sicer po fazah, ne, ampak v tem sklopu. Obnovili bi tudi skate park Rotoški trg, obnovili bi utrjene poti v mestnem parku, uredili park ob Pekarskem potoku in celovito obnovili stanovanja javnega medobčinskega stanovanjskega sklada. Jaz mislim, da je tokrat ena priložnost, da se je mestna uprava odločila, poiskala, popredali tudi projekte, ki so bili rezultati dela prejšnjih županov, kakorkoli, tisti, ki smo sodelovali in te projekte umestila v možno sofinanciranje teh trajnostno urbanih strategij. Župan je prepričan, da bo odločitev mestnega sveta, katere projekte vključiti, težka, saj bo to odločalo tudi o prihodnosti Maribora. To bojo ključne investicije v mesto v naslednjih 4-5 letih, kar se denarja mestne občine tiče ali pa resursov mestne občine tiče. In zato je prav, da ne bi imel grenkega občutka, da se je na mestnem svetu zgodilo nekaj, kar ni v optimalno korist mesta. Sicer pa so k odločanju o projektih pozvali tudi občane, ki bodo mariborskim mestnim svetnikom pomagali do prave odločitve.